tak oldi goldi, no, to sem hotel pokazati. Takle sesalnik se tudi zaradi svoje starosti valja po mnogih garažah, kleteh, a tudi že vedno neumorno dela v mnogih gospodinjstvih. Je pa to tak tip sesalnika, da ima zelo specifičen motor oziroma po domače umazan motor. Kaj to pomeni? To pomeni, da je motor postavljen pred vrečko in ne za njo, kot pri ostalih sesalnikih. Zato ima eno šibko točko. In to je to, da kadar se noter posesa kak trak, najlonke, tangice, vezalke, se le-te navijajo okoli motorja in če se ga ne ugasne takoj, se motor skuri. No, jaz vam bom danes pokazal, kako se to reši. Ko prije do takega zvoka, nemudoma ugasnati, ne teramo sesalca naprej, ja zdaj ga gremo pa razmontirati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo sprostimo ročaj. Drugo vzamemo filtrirno kaseto ven. Tukaj, če imamo že doma napočeno, si pomagamo z izvijačem, ki ga ob strani takole potisnemo not in dobimo to dol. Ta kaseta mimogrede je pralna, medtem ko se to popravlja, vam lahko kdo drug kaseto opere. Tako, tukaj sta dva križna vijaka, ki jih je potrebno odviti, da se dobi pokrov dol. In zdaj tu v strani, kjer pride kaseta, se da takole izvijač not, da sprostimo, tako da dol se naredi zatič in tudi tukaj takole tole lučko za polnost vrečke malo pritisnemo na not in dobimo pokrov dol. Zdaj pa, kak prije do tega? Svakojake fore sem že videl, slišal. Samo ena je pravilna, da se ohišja ne uniči. Ja, kje je pa moj klado, ljudje moji? Tukaj noter se vstavi lahko nekaj tankega, lahko je izvijač, lahko je nož, vendar je treba paziti, da se ne orežemo. Tukaj, ko je ta luknja, zdaj ta vidim, da je nima, ene gume preko, ampak vseeno, tako se zatakne not. Potem se v to luknjo, sesalno odprtino, vstavi štil, se ga nasloni na mizo, se prime za zelen del in se vse skupaj potegne ven. Tako. Zdaj imamo pa mi dostop do samega motorja. Tukaj ima 1, 2, 3, 4 zatiče, ki se takole odprejo. Taram, da smo že pri motorju. Motor vzamemo ven. Zdaj tako je, tukaj je cevka, ki v bistvu gre do stikala, ki pokaže, kdaj je vrečka polna. Tukaj pa so potem žice, za katere vam svetujem, da si jih poslikamo. In sicer ena gre na motor in se vzame dol. Ta tukaj, ta spodnja. Ta druga, motor se kar tako malo privzdigne, pogledamo, je ta, pa se odklopi na kontaktu. Torej, eno odklopimo na motorju, drugo odklopimo na kontaktu. Potem se motor dvigne in se takole vzame ven. Zdaj, če že imamo mašino narazen, svetujem tudi, da tale bel del odvijemo, torej demontiramo. Tako, tukaj noter so celo ostanki od tega, kar je zagozdilo motor.
In ta del zunaj sklofamo, spihamo, posesamo. Evo, motor je fino zagozden. Tukaj so vijaki, ki jih odvijemo, križni. In dobimo torej vhišje turbine dol. In zdaj, no kam je potegnil ta trak? Se ga vedno potegne pod samo turbino. Da turbino dobimo dol, si takole postavimo motor, zdaj s plastičnim oziroma z lesenim delom v kontrasmer, takole z občutkom udarimo, turbina pade dol in spodaj je krivec, najpogostejši krivec za okvare motorjev v teh sesalnikih. Zaradi temperature, zaradi hitrosti, zaradi trenja je to seveda vse gor navil, stopil, olfa nož. In tale del zdaj narahlo poberemo dol. Ne preveč, da ne zarežemo preveč v plastiko. Toliko samo, da poberemo pač dol vsa ta vlakna, ki so se zažrla v samo plastiko. Tukaj noter je en tak obroček, prstan, kot neka puša, v bistvu kot distančna puša, ki jo vzamemo ven. Tako. In pri teh motorjih je tako, da radi v bistvu, da puše se izsušijo. Res, to so sesalniki, ki so zelo priljubljeni in se jih veliko tera. Da vzamemo zdaj narazen še motor in podmažemo ležaj ter pušo tukaj zgoraj. Tale ventilator se s takšnimi gibi oziroma s pomočjo izvijača samo takole vzame dol. Pri ščetkah, da dobimo ščetke ven, se tukaj ob strani takole narahlo stisne. Torej, čevlj gre ven, ščetka gre ven. So že bolj proti koncu. V redu. Ampak za nekaj časa še bojo. Tako, jih vzamemo ven. In zdaj, tukaj spodaj so v bistvu sta dva vijaka, za katere priporočam, da se prvo takole naredi. Zato, da pade umazanija ven, ker se tukaj toliko umazanije nabere, da ko hočemo mi iti z izvijačem not, sploh ne moramo vijakov odviti. Tako. Evo, in smo vse skupaj dobili ven. Tukaj pri tem delu priporočam, da vse pustimo takole skupaj, seveda je to takle narazen, ampak če ostane skupaj, bomo potem lažje dali v pravilno lego. Nobenega pa ne boli, pa nič ne stane, če si stvar poslikamo. Tako, tele vijake lahko mirno padajo ven. Vrstni red, ko se jih deva nazaj, ni pomembno, oba dva sta ista. Tako, rotor smo dobili ven. Pri nekaterih je to rahlo zapečeno, zato ga je treba iz te strani z takšnim kladivom zbiti ven, pa vendar z občutkom. Takole. In tukaj noter je zdaj v bistvu ležišče z ležajem, ki pa seveda z leti z umazanijo se posuši in to začne brneti, ne. Na vrhu sta dva vijaka, jih odvijemo. Tako, evo, in
in smo vse skupaj dobili ven. Tukaj notri je tudi en tak kovinski obroček in še ena taka puša iz filca, oziroma taka distančna gobica z filca, ki jo pa jaz pustim noter, zaradi tega v bistvu, da vse skupaj ne pade ven, ampak je samo kot zaščita, prašna zaščita, da prah ne pride v ležaj. Tako. Če ležaj ni preveč uničen, vam naj povem, da ga ni treba zamenjati, ampak se ga lahko namaže in tudi ni tako težko, zato vam bom danes to pokazal. Prvo ga spravimo takole ven. Tako. Ne smemo zgubiti tele podložke. In zdaj to v hiši tukaj pustimo, nič ne prkamo po njem. In zdaj na tej strani, ko je guma, vzamemo olfa nož. To je pa zdaj treba res imeti občutek, ampak vse se da, če se hoče. In narahlo s konico olfa noža, brez da bi preveč šli v ležaj, takole dvignemo tole gumico, takole. Tole staro mast odstranimo ven. Tako. Vzamemo novo mast. Nikakor v ležaje ne sodi olje, ampak mast, ki je prav namenjena temu. Torej industrijska mast, mast za podmazovanje, getrib, skratka, če boste te stvari, te besede rekli v trgovini, bodo vedeli, kaj nucate. Tako. Evo. Tukaj se lepo vzame. In se zdaj takle namaže. Se pravi, ta tehnika velja, če res niste sesalnika gonili tako, da ste imeli slušalke gor, pa je ropotal revček, vi pa, kak je super. Ja, ne. Pol je treba ležaj menjati. V tem primeru pa se to da rešiti brez stroškov. Ta obroček vrnemo nazaj in ga takole z dvem prstim pritisnemo not. Zdaj, lahko imate rokavice, če vas umazane roke motijo, jaz jih obožujem, tako da po želji. Evo, takole ga še malo obrišemo. Sploh se ne vrti hiter, ker res toliko masti, da je ko nov. Vrnemo ga v ležišče, takole, nazaj v ohišje turbine. Tako, dva ta kratka križna vijaka, pritrdimo nazaj. Tako. V kakem stanju si? V redu, za nekaj časa še boš. Za na vikend bo. Postavimo vse skupaj nazaj. Postavi se nazaj lepo vse gor. Tako, z občutkom, da se usede lepo na os. Tukaj sta dva zatiča, tudi v plastiki. In to je ta del, kjer se mora motor res lepo gor usediti. In tolikle nekje ga mora gledati ven. Torej, to, ko je nareskano in še tako 1,5 centimetra. Tako vemo, da je motor lepo noter. Tako si ga držimo. Zategnemo vijake, zategujemo enakomerno, prvo na eni strani malo, potem na drugi strani, da v bistvu dosežemo enakomerno zategovanje motorja, da se bo lepo vrtel. Tako. Odlično. Še malo. Na eni in na drugi. To je to. Tako. Ko smo zdaj motor zmontirali, zategnali, ne pozabimo ustaviti ščetk oziroma krtačk
vedno pogledamo, kako so že obrabljene in jih postavimo noter. Zdaj tukaj je malo to tako malo nagajivo, ker te fedre znajo biti malo lumpe in je treba to takole noter ostaviti, pa držati, pa s tem tako iti preko te. Včasih se naredi, treba to takole z nohtom ali pa s kakim izvijačem spraviti. Tako, da imamo mi celo vzmet, celo fedro za tem v bistvu čevljem oziroma kontaktom. In ga pritisnemo do dol. Tule takole malo ga razširimo, da ne bo skočil ven. Tako. Ponovimo isto na drugi strani. Tako. Dobro, zvok je lep. Ne pozabimo na obroček. Nič ni narobe, če ga na eni strani, na tej, ki gre zdaj noter proti ležaju, malo namažemo, kljub temu, da je na pušču gre olje, ampak zdaj, ker gre to v bistvu not in ne igra toliko vloge puše, koliko igra vlogo distančnika za turbino, pa takole damo nazaj. Tole malo obrišemo. In turbino navijemo nazaj. Ni jo treba zategovati, ker jo bo potem moč motorja sama zategnala. Navoj je tako narejen, da ko sesalnik deluje, se ona zateguje. To, tukajle, ko smo že ravno zdaj pri tem, se tudi nabira sploh. Ti sesalniki so super, ker drugače zdržijo vlago, ker imajo ta motor, ki ne gre vlaga in zrak čez motor sam, čez električni del, ampak samo čez tega aktivnega. In se tukaj takole nabere fajn tale svinarija, ko se samo malo vlage, malo suhega. In tole se takole lahko malo pobrusi, ker z izvijačem, nič ne bomo komplicirali. Tako. Vrnemo nazaj v hišje, ga poravnamo, vrnemo vijake. Tako. Tole imamo. Vedno je fajn tako malo pogledati. Aha! Be right back. Tole zunaj spiham. Evo, I'm back. Dušilec ustavimo nazaj. Vedno pogledamo, ta del, ki pride gor cel, mora biti tako, da gleda noter proti motorju, ker je potem tukaj otor za cev. Načeloma ga kontra skoraj ne moramo dati, ampak se včasih zgodi, da kdo gre šraufati totalno brez občutka, zato raje povem. To pušo tukaj namažemo z oljem, podmažemo s strojnim oljem, ker največkrat ta zataji, do te mere, da se ta motor toliko pregreje, da ta plastični ventilator prav vrže dol. Nočemo tega. Škoda sesalca. Tako, zavrtimo. Tole tudi naredimo že prej. Nastavimo ventilatorček, hladilni ventilatorček gor. Pomembno je, da se lepo ravno vrti, če ga mi po stran postavimo, bo to delalo vibracije. Skratka, lepo naravnost mora biti. Evo, odlično. Potem pridejo gor blažilci treslajo od motorja, pridejo tako, da je ta zaobljen del nadol. Zdaj, ko bomo cel motor noter tišali, se malo pogledamo, ker radi padejo ven.
Motor damo not prvo, da se usede pri sesalni luknji. Pazimo na cev, pogledamo, če so blažilci ostali gor. Evo, tako. In je motor noter. Pogledamo v telefon, ko smo si slikali, kje pride katera žica. Ta, ki pride od ozadaj, se vrne v prvotno pozicijo. In ta kratka, ki je ostala na samem kontaktu, se takole zavije naokoli in se vklopi v motor. Tako. Vrnemo še cev do senzorja za polnost vrečke. Pokrov nazaj. Aha, tole, če vam pade ven. To je pač nek tak papirnat okras, ki so si ga zmislili v proizvodni. Rahlo drži motorno, ne pa, mislim. Tako. Vzamemo ohišje. Damo motorno enoto not. Da se poravna, naredimo takole. Malo razbijamo. Vrnemo gor pokrov. In privijemo vijake. Tako, namestimo nazaj še vrečo. To je najlažje tako, da se na eni strani zahakla in na drugi pritisne not. Ja, in to je to, dragi moji. No, tole je orodje, ki sem ga potreboval, da sem popravil tegale starodobnika. In sicer šravfarco, ampak to je bilo zaradi moje lenobe. Načeloma potrebujemo ravni izvijač, križni izvijač, kladivo, nož ali nekaj ploščatega, olfa nož, maz za podmazovanje, olje za podmazovanje in pa sekundarni sesalc, da se očisti umazanija, ki je nastala pri servisiranju tega sesalnika. Ja, ti stari sesalniki res niso bohve kaj po moči, po stopni filtracije, a so zelo zanesljivi, skoraj neuničljivi in predvsem popravljivi. Tak sesalc, če se da zrihtati. Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.